Moj mlajši brat je zbolel za multiplo sklerozo pri 21 letih. Ker bolezni, ki mu je ohromila telo, ni mogel sprejeti, je po 10 letih umrl. Njegovo kratko življenje se mi je zdelo tako nesmiselno, da njegove smrti nisem mogel sprejeti. Potem pa sem naletel na zgodbo, ki je moj pogled na življenje postavila na glavo. Če je Freud v začetku prejšnjega stoletja rekel, da se človekova usoda determinira že v najzgodnejšem otroštvu in potem ni nič več. In Jung in Freud sta se tudi na podlagi tega razšla, ker Jung je rekel, ne, življenje ni samo posledica, je tudi energija ciljev. In pojavil se je še tudi tretji avtor, Adler, ki je pa rekel, ne, življenje ni samo energija posledic, tudi ne samo energija ciljev, ampak tudi energija substance. Skratka, v spletu teh treh linij se človek mora poiskati, najti in dati od sebe tisto, kar lahko da. Ne glede, ali je zdrav ali je bolan. Jaz recimo sem do 19. leta naprej bolan. Dr. Jože Felc, ki je že v mladosti zbolel za multiplo sklerozo, je kljub bolezni dokončal medicino in specializiral psihiatrijo. Nato pa je 32 let kot primari vodil idrijsko-psihiatrično bolnišnico z 200 zaposlenimi in 1600 pacienti letno. Ker je bil kot tetraplegik povsem negiben, v bolnišnici ni le delal, ampak tudi živel. Očarljiv in skrivnosten radijski glas pa je nekega jutra psihiatrov svet postavil na glavo. In neko sredo je zjutraj povedala en Pascalov aforizm. Ko se je poslovila, da ne preživimo lep dan, je rekla, da je kapljica ljubezni več kot morje razuma. To so vsa njegova pisma in tukaj so moja pisma. In sicer jaz sem jih potem začela številčiti in njegovih je bilo okrog 1200, mojih pa tudi nekaj tazga. Kako lahko človek, ki ne more držati pisala, napiše ljubezensko pismo? Sem rekla, joj, kako bo zdaj to izgledalo, a ne pisati njemu pisma, to so zelo taka intimne stvari, a ne? Potem sem se pa tako tega navadila, da bom rekla, vsa tista pisma sem kar nekam noter potlačila. Čeprav, bila so pa res zelo lepa pisma, a ne? Ma jaz ne potrebujem medžugorskih čudežev, tudi lurških ne. Za mene je čudež moja zveza z mojo ženo.